V zadnjem letu, dveh, sem sledila geslu z imenom Toska, Violeta, Carmen, Mimi, Marija. In zaželela sem si, vmes me je ta želja minila, pa se je spet vrnila, da bi v grobih obrisih začrtala poti, po katerih so me vodile te besede. Veliko, mogoče večina, najvažnejše, ostane nepovedano in najbrž tudi nespoznano. In tkiva ni mogoče zaobjeti z enim samim pogledom. Nekateri njegovi motivi niso dodelani, nekatere njegove niti so prepletene. V njem so primesi, ki delujejo kot tujki ponavljanja. To ni vedno namerno. Suverenost nad gradivom sem si morala z delom šele pridobiti. Vendar se ta proces šele začenja in sama ostro čutim napetost med oblikami. Ravnam torej po svoje. Od zdaj naprej lahko postane zanimivo. Naše potovanje bo vodilo na ključje. Bežna snov, ki ji ne moreš ukazovati.
in kako se je počutim danes. Niti ne slabo. Dovolj mi je, da sem bila lepa vsak dan. Zdaj sem vsak dan grda. S tem lovim izgubljeni čas. Dvomim, da je na svetu še kaj lepšega od trenutka, ko se lepa ženska zbudi z ravno toliko moči, da se naliči, vsa slabotna na kauču sprejme obiskovalca in dahne šibak. Niti ne slabo. Hvala. Lepota vsega tega vzvalovi, kakor težak cvet. In obleži na njenih vekah, ko zapre oči. Zdaj sem tukaj. Naj se umijem. Zvečer bom pela. In ob 9:30 bom umrla. Vam je všeč moje ime? Sem Toska. Ljubosumna. Naj rečem, da ljubim. Že spet. Skozi njegove ohlapne zanke in postavo, ki se premika na način, ki bi ga težko opisala. Kot da ve vse, bi rekla. Vidim jo, kako odlaga svoje breme in podoživlja njeno olajšanje, ki ga lahko morda dokazuje samo njen glas. Končno osvobojena težke dolžnosti.
česar več dolžan povod, da sam na sebi. Nujno na delo. Saj veste. Vse gre dobro. Toska mora peti. Strup. Deluje izvrstno. Slajšega na svetu. To je dobro. Čaka me smrt. Pri prvem strelu padem, padem in ne ostanem. Odpeljala sem se v opero. Potem sem se skrajno previdno splazila v stanovanje, ki je prazno. Kamor ne zablodi več noben telefonski klic, nobeno pismo. In pričela poslušati stare operne posnetke. Prevzelo me je brezglavo navdušenje. Se dvigalo in doseglo svoj vrh. Ona ujetnica me je ujela, me je zasedla. Takoj sem ji verjela vsako besedo. Zame je bila verodostojna v nekem drugem smislu. Zdelo se mi je, da je edina, ki pozna samo sebe. Brez distance. Nisem se spraševala po vzroku te ganjenosti. Zato se tudi nisem spraševala, kakšne namene bi mogla imeti. Thank you.
same sebe, distanca, treznost, znaj globljo prizadetostjo se mi zdi, ko poslušam ta glas. Nekaj kot zmagoslavlje. Je zdaj močnejša od njih, ki so jo nekoč zasmehovali. Jih obtožuje? Zagotovo, ne? Njen glas ni maščevalen. O njej vem več, kako lahko dokažem. Zdi se mi, da me gleda ostreje, da se me dotika bolj, kot bi hotela jaz. Ni mi lahko z njo. Tako, na kakšen način se je zgodilo, da so se podrle vse alternative, da je ostala samo še ta pot, po kateri je šla sama, po kateri se ni pustila vleči. Kakšen človek je bil njen oče? Zakaj se je pustila izšolati za ta poklic? Kaj sploh hoče? Biti nesmrtna? Kot ženska? Pravijo, da ni nesmrtnih, da so samo padli. Kateremu narodu pripada? Kateri je njen materin jezik? Nepomirljiva, se ve, je bolečina, ki ti jo prizadenejo tvoji lastni ljudje, razen če spremeniš njih ali sebe v tujce. Je bilo res tako hudo? Kaj pa če? Je bilo še dosti hujše? Groba sem z njimi, ampak celo to jim je všeč. Bojijo se me, ampak to jim je užitek. Kadar me ponižujejo, bi me najraje zadavili. Verjetno me bodo res ubili. V meni je nekaj odurnega. Slaba sem. Zlobna, strašna.
neobčutljiva zver, ki se ji ni mogoče upreti. Zame je vse brez vrednosti. Moške si pulim iz srca kot obrvi. Tehnično, natančno. Enega za drugim. Dokler njegova oblika ni popolna, kot je popolno moje telo. Zaradi mene so se ubijali, ampak toliko se jih ubije. Jaz nisem kriva. Kdor me ljubi, naj se ubije. Kako mi je to vse eno, ko bi ne vedel. Hladna sem, kot skalpel. Kot mrlič, ki ostane iz groba. Ljubiti me je perverzno, vendar me tako ljubijo, da se jim meso trle od kosti. Nikoli ne bom nikoga ljubila. Zato bodo na koncu ubili mene. Veliko krat so že poskušali. Poglejte te brazgotine na mojem vratu. Ampak ne bom se slekla, da vam pokažem vse. Bi mi radi pljunili v obraz. Ne zadržujte se. Tudi sama bi si rada pljunila v obraz. Koliko let bodo čakala? 30? 25? Vprašanje, ali ni morda brezbrižnost cena za preživetje? Je zame novo? Ne, ne prerokujte mi z dlani v tem kratkem in zrhljivem času. Hotela dvigniti stal, se odriniti, skrčiti noge in leteti tik nad tlemi, da bi se v nevihti trnja lažje priklanjala levo in desno. Moj notranji glas molči, naravno užaljen. Niti ne zdolgočasen ali nepotrpežljiv. Preprosto molči. Priznam si svojo tesnobo. Včasih mi zmanjka glasu. In takrat me slišijo vsi, čeprav ne bi rada. Včasih pa imam glas. Nemoč, ki jo začutiš, ko nimaš drugega talenta, kot biti običajna ženska. Biti star je grdo. Stara sem 500 000 let. Utrujena sem. Zazehala bom in si naročila jajca na oko. Že zelo, zelo, zelo dolgo je tega, kar nisem več dan.
se je treba ženske bati. Trpljenje je put, pravijo bogovi, ki so moškega spola. Kako je biti poročena z Grkom? Kako naj se naučim tehnike živeti in biti bojno polje? Se je treba za življenje pustiti? Čemu še lepota, če smo se ji že odrekli? Zdaj nastopi utrujenost telesa, ki ne verjame več vase. Meso razpade v dolge trakove. Delati iz žensk kipe, ali ni to glavni vir nasilja? Sem strah vzbujajoča? Komu vzbujam strah? Moškemu? Ko ženski iztrgajo živi spomin, ki potaknejo sliko, ki so si jo o njej ustvarili drugi. Strahotni postopek okamenitve, opredmetenja pri živem telesu. Zdaj spadaš k stvarem. Pozabila si, da boš žrtvovana, divja ženska. Da je roke lahko nemočno dvigneš. Zakaj so se me tako bali? Mogoče se niso bali mene. Ampak one druge o meni. Bili ste okrutni do mene. Pomilujem vas iz globine svoje duše. Vsi ste tukaj, ampak kot da ni nikoga. Kako srečna sem. Ne bi mogla biti bolj. Kako strahotno sama. Ne ljubi se mi več biti dobra. Ne ljubi se mi več biti zlobna. Sploh se mi nič več ne ljubi. Kdo hoče, lahko prevzame moje mesto. Tukaj je bilo. Tukaj je nekoč stala. Tvoje ime bo ostalo in ti to veš. Vse moje misli, če jih hočem prestaviti v prihodnost, udarijo ob neko steno. Vsak dan premišljujem, kaj groznega bi se še lahko zgodilo. Rada bi, kakor sležinke, ko se utrudijo od padanja, padla na tla in končala svoje dni. Bili so samomori, se glasi zadnji stavek. Bili so tudi umori.